Cijenjene ljubiteljice in dragi ljubitelji futsala, hitro je teden mimo in že smo pri novem magazinu. Tokrat bomo videli skorajšnjo zmago Brezja proti prvakom iz Litije, kup preobratov in rekordno število zadetkov na tekmi Bronxa in Velikih Lašč, ter izgubljeno bitko Sevnice za drugo mesto. Najprej k rezultatom. Oplast je v omenjeni borbi za drugo mesto premagal Sevnico 5-2. Brezjani so bili v Litiji na pragu presenečenja, nato pa v zadnji minuti izgubili vso prednost. Bronx je vendarle prišel do zmage proti Velikim Laščam, Puntar pa nadaljuje niz brez poraza, to pot je padel Dobovec. Na lestvici vodi Litija, Oplast ima še vedno možnosti tudi za prvo mesto. Tretje je zdaj tudi matematično v rokah Sevnice, Puntar in Bronx si delita četrtega, Dobovec je tudi že v končnici, boljše izhodišče na dnu pa imajo Velike Lašče. Točka jih loči od Brezja. Začnimo pregled v domačiji državnih prvakov. Dvoboj zadnje in prve ekipe bi lahko na papirju pomenil lahko zmago, vendar so bili črno-beli po zmagoslavju v zadnjem krogu proti Bronxu prepričani, da presenetijo še Litijo. Začeli so izvrstno, enakovredno so se na parketu borili s precej premešanimi domačini. V uvodnih minutah priložnosti tako na eni kot drugi strani morda za odtenek celo bolj pogumna igra Mariborčanov, ki so svoje priložnosti kronali v 8. minuti. Podaja v globino Fideršek je z eno potezo preigral kar dva Litijana in z levico zabil za 1-0. Litija se je oprla na veterana Simeunoviča, ki je 3 minute zatem pometel pajčevino vratarja Aliča. Mile še vedno znajen ob odsotnosti med drugim Vrhovca in Pertiča je bil prav on tisti, ki je tako delil žoge kot zaključeval akcije. V 15. minuti so domači prišli v vodstvo, kapetanu Simiču ni bilo težko z bližine povišati na 2-1. Na tribuni je bil tudi nekdanji strateg Tomi Horvat v družbi Pertiča, Pantiča in Vrhovca. Po uvodnem zadetku se je razigral Fideršek, vendar to ni bil njegov najlepši gol na tekmi. Litija je kasneje zapravila dve lepi priložnosti, prvo v prvem polčasu, drugo pa v začetku nadaljevanja. Potem pa to, o čemer smo govorili, samostojni veleslalom Fideška, ki je preigral 3 nasprotnike in premagal nemočnega Puškarja. Veliko veselja Brezjani so 8 minut pred koncem ponovno povedli. A njihova prednost je bila še višja. Gajser je 5 minut pred zaključkom izkoristil nezbranost belih ter povišal na 4-2. Presenečenje je bilo tik za vogalom, Litija je letos doma izgubila le z Oplastom. Simeunovič je svoje vrnil igro, kmalu na to pa je za izenačenje zadev še Begič. V 40. minuti pa še pika na i Litije, ponovno strelec Begič. Brezjani so poskusili v zadnji sekundi, tudi z vratarjem Puškar je bil na mestu in 3 točke so ostale v domači dvorani. Gledalcem ni bilo dolg čas niti na škofijah, Velike Lašče so prišle po 3 točke za obstanek, Bronx je v drugem delu povsem spremenjen, nosilci so odšli, mladi dobivajo priložnost. Začetniške napake so botrovale, da so gostje že po prvih 5 minutah vodili 2-0. Strelca sta bila najprej Kličič in nato še Klarič. A šele zdaj se je začela tekma preobratov. Samostojnim prodorom je znižal Čajič. Kapun, Čuk in Mirković so poveljevali Bronxom, za izenačenje pa je zadev še en član mlajše garde in sicer Kamenčič. V 11. minuti že 4 zadetki, ritem enega gola na 3 minute pa se je le še stopnjeval. V 18. minuti sta padla kar 2. Sprva je na 3-2 povišal Zajc, ki je lepo utekel v obrambi Veliko Laščanov, potem pa še proti napad 3-2 in zaključek Kolarja za izid polčasa 4-2. Zdaj je kazalo, da so rumeno-modri dobili svoj pravi tempo. Kapun je v drugem polčasu povišal na 3 zadetke prednosti. Natančen strel na drugo vratnico zaletel je bil prekratek. Gostje so začeli z vratarjem v polju, zaigrali so brez Klariča, ki je prijel rdeč karton, vodstvo pa je znižal Kličič. V 18. minuti je še svoj drugi zadetek prispeval Čajič, Bronx je bil znova na varni razdalji 3 zadetkov. Trdoživi novinci v letošnji prvi ligi so vztrajali, Kitič je v 32. minuti dosegel 4. zadetek, a še preden se je dobro privadil na rezultat, Žega je ponovno povišal Kapun. 4 minute so še bile do konca.
Najprej poskus 10 metrov zapravljen strani zaletela pohvaliti velja odličnega skutlja na vratih Bronxov, ki je branil suvereno, potem pa cel kup zadetkov v zadnjih 2 minutah. Laščani so najprej znižali. Svoj prvi gol je dosegel Kojadinović, še pred tem je znižal Koščak, na 7 pa je izid poravnal Erčul. Na to pa je napako storil prav Kojadinović, ki je pustil, da se je Bronx v napad odpravil 2-1, zaključil je Kapun, ki je zadel še za zmago na prazna vrata, ob zadnjih poskusih gostov, da bi prišli do remija. Velikolaščani torej v zadnjem krogu odločajo o svoji usodi. Bronx se bo s Puntarjem boril za 4. mesto, v boljši formi so uporniki, v novem letu imajo same zmage, zadnjo so priigrali proti Dobovcu. Pričakovano se je igralo večinoma na polovici črno-belih. Uvodoma je bil najbolj nevaren Laharnar s 2 poskusoma, pri drugem strelu se je izkazal Ortar. Dobovec je poskusil z razdalje, Lojen je bil premalo natančen, povratnik Mohorič je brez težav zaustavil njegov strel, nič pa ni mogel po poskusu s podobne razdalje mladega Gamilca, ki je tako dosegel svoj 2. gol v prvenstvu. Vodstvo Dobovca je trajalo 10 minut, Rutar je pred izenačenjem zapravil lepo priliko, na drugi strani je z vitim lobom poskusil član mladinske reprezentance Lojen. Za las mimo cilja je zgrešil tudi Totošković, okrepitev zimskega obdobja. Podobno kot Brkić je prišel iz Tripija in prav Brkić je v zaščitno mrežo poslal še 1 žogo. Prilike so se kar vrstile, potem pa odbit poskus Rutarja in Laharnar na pravem mestu za 1-1. Nadaljevala se je prevlada Puntarja, 2 minuti po izenačenju so Rumeni že prišli do vodstva. Tokrat je nogo podstavil Rutar in zdaj so tudi domači navijači lažje zadihali. Zadnjo priložnost prvega dela je imel Dobovec, a je Mohorič ostal brez dela. Prva zaporedna akcija 2. polčasa pa je pomenila tudi konec tekme. Totošković se je še na 3. zaporednem srečanju upisal med strelce. Puntar je povsem nadzoroval potek dogajanja. Zadeli bi lahko še nekajkrat, priigrali so si številne lepe priložnosti, tudi 100-odstotne, vendar so jih lahko miselno zapravljali. Izgubljene prilike jih niso stale zmage, blizu 2. gola je bil Dobovec v zaključku srečanja, vendar je izid ostal nespremenjen. Za 2. mesto sta se v Kobaridu udarila Oplast in Sevnica. Gostje so jasno povedali, da so prišli po 3 točke, a na igrišču je že od 1. minute prevladoval Oplast. Prva prava kombinacija se rdečim ni išla, Sevničani so žogo izbili z golove črte, v 3. minuti pa je Zdorč po uigrani akciji prvič premagal Govekarja. 6 metrov izkušeni član ekipe iz Kobarida ni zgrešil. Minuto kasneje je bil v vlogi podajalca, z nekaj sreče je naciljal ročno žogo, pa je odšla v mrežo. Trener gostov je klical minuto odmora, beli so se zbrali, prvič pa resneje zapretili s prekinitve, poskusil je Mehić. Nekaj centimetrov je od veselja na to ločilo Krnca, poskus levico je končal vratnici, Martić pa ni pričakoval odbite žoge. Zaradi domnevnega prekrška nad Uršičem je na domači klopi zavrela kri, sodniška piščalka, ki že pred tem ni piskala morebitne 6-metrovke, je ostala nema. Uršič je na to slabo ciljal sam pred Govekarjem, še bliže uspehu pa je bil Soldat. Oplast je prevladoval. Dvesto gledalcev je uživalo v predstavi rdečih, Sevnica je bila spet nekoliko bolj nevarna v zaključku. Kurtić prvič ni uspel premagati nekdanjega soigralca Bratića, zato pa je bil uspešen po lepem slalomu Mehića. Gostitelji so začeli tako kot v 1. delu, takoj v nadaljevanju okvir vrat, nato pa Soldat sproti napada v 22. minuti 3-1. Isti igralec je slabih 10 minut kasneje dosegel najlepši zadetek na tekmi. Smuknil je mimo 2 branilcev in streljal neubranljivo pod vratnico.
Sevnica je zdaj morala zaigrati na vse ali nič. Šestimi so prišli na sredino Oplasta, vendar pa jih je napaka Mehiča pri podaji dokončno stala morebitnega uspeha. Oplast si je s tem matematično zagotovil vsaj drugo mesto in prost termin pred polfinalom, Sevnica pa bo v izločilnih bojih za polfinale igrala proti Dobovcu. Dve minuti pred koncem je izid v Kobaridu znižal Škorić, dodatno bi ga lahko še Mehič, a je bil Bratič znova na mestu. V drugi ligi je bil na sporedu 15. krog, vse tri zmage so ostale doma. Visoko sta slavila tako Kebel proti Dobrepolju kot Ilirska Bistrica proti Kiksom. Fragmat ostaja drugi, padel je Benedikt 5-3. Na lestvici vodi Kebel, pred Fragmatom Ilirska Bistrica se je dvignila po slabem začetku. Kiksi zaostajajo za bržčas neulovljivih 6 točk, Benedikt jih ima 14, Dobrepolje 11 in zadnji Stripi 8. In tudi to bi bilo za danes vse. Nasvidenje naslednji teden, ko bo na vrsti zadnji krog rednega dela prvenstva.